Živjo, jaz sem Žiga Jelar, športnik, glasbenik in pa predvsem zelo radovedna oseba. To je človek, na katerega sem jaz in vsi vi pripričan sem. Izjemno, izjemno ste ponosni. S petim mestom je bil najuspešnejši Žiga Jelar. Jaz upam, da s takimi skoki lahko napadam tudi svetovni rekord. Žiga Jelar, za publiko in za prijatelje mislim, da je ista oseba. No. Probam dati čim več sebe ven, v športu ali pa v glasbi. Strast do glasbe sem v bistvu začutil že zelo, zelo zgodaj. Mislim, da sem pri 2 letih prvič dobil neko plastično harmonko. Tista harmonka je mogoče imela kakšen mesec, dva, da je bila v celom kosu, pa v bistvu se strgal meh. Tako da. Pol sem imel pa še neko plastično trobento, ampak tam sem hitro videl, da ne bo daleč prišlo. Tako da ja, pol sem pa v bistvu začel igrati kitaro. Od nekde sem si želel bobne, ampak starši niso bili lih najbolj navdušeni. 4 leta nazaj oziroma 3 leta nazaj sem si pa kupil še klavir. No. Tako da ja, harmonika, kitara, klavir. Meni ni bilo najbolj prijetno nastopati s harmonko. Tudi, mislim, da med sovrstniki je bil skozi ta tabu. Ej, tega, ta pa igra harmonko, a ne, pač, kjer je on kmet. Ampak zdaj sem ponosen, pač, da sem dal to čez. Narodno zabavna glasba je konc koncev ponos Slovenije. Najljubši glasbenik je bil, oziroma je bila skupina, mislim, da ansambel Saša Avsenika. Zaradi njih se je tudi strgala tista plastična harmonka. Prvi koncert je bil siguran od Romane Krajnčan, ker smo plesali račke na Primskom v Kranju, tako da siguran to. A si takrat rekel, to hočem biti tudi jaz? Ne, takrat. Tako, prvi koncert, da sem si pa rekel, to bi pa jaz rad bil, je bil pa skor siguran od Rock'n'Benda. Mislim, da je bilo na trgu v Ljubljani. Pol naslednjič so pa igrali z bivšim bendom Elvisa Preslija, TCB band, so pa igrali v Unionski dvorani. Tam je bil pa ta klik, tist dokončen, ki si pa rekel, to bi pa če s enkrat rad doživil in dal to publiki, kar so oni takrat nam dali. Kdo bi rekel, da je zate tvoj idol v glasbi? Če bi zdaj gledal globalno, zame še zmer bil Elvis Presley največji. Drugače pa spoštujem vse glasbenike, no, zato ker vsak glasbenik ima neko svojo zgodbo, nek svoj pristop. Idol je zame vsak, ki je v bistvu sposoben že v prvih taktih spraviti publiko na noge in da se res uživa v koncertu. A bi si Žiga pred 5 ali pa 7 leti, kdaj mislil, da bo izdal svoj album? Ne, Žiga definitivno ne bi tega mislil, da bo izdal svoj album, niti ne pesmi. Tukaj je zelo veliko kriv moj dober prijatelj Neco Šlakar, da sem jaz sploh šel s prvim singlom ven. Zgodil se je en singel, zgodil se je drug singel, pa sem bil pa v bistvu že z eno nogo proti albumu. Ja, album Brez pravil je nastal s tem imenom predvsem zato, ker že to, da je športnik usporedno glasbenik, marsikomu ne gre skupaj. V bistvu je zelo širok pojem Brez pravil, tudi to, da v bistvu nima nek žanr, da je rdeča nič samo nek žanr, ampak se zelo prepletajo žanri vseh pesmi, ki bojo na albumu. Pa mogoče tudi to, da v bistvu, da mogoče ni čist vsak videl Žiga, tako kak ga bo zdaj.
Proces snemanja je bil v bistvu zelo zanimiv. No, tako kot sem že prej omenil, najprej sem v bistvu Nate Žlakar je kriv, da sem sploh šel snemati prvi singel. Takrat smo snemali to v Kranju. Nace Jordan je bil moj prvi producent, zdaj član Jokerjev, mojih zelo dobrih prijateljev. In, takrat smo mi skupaj posneli tri single in ko sem prvi single naredil, sem začutil, ok, jaz bi to še delal. In potem je prišel ven pesem Greva nad oblake. Me je še zmer to gnalo naprej. Pol prta tretmu, ko smo ga pa izdali v angleščini, Would You Go With Me, se je pa vse malo tako, tudi proces naš je trajal takrat zelo dolg, od cele ekipe, ko smo delali ta komad in tam sem pa zgubil malo tega žara. Pol smo nekako videli, ok, mogoče nam je zmanjkalo za kaj več, da bi lahko pač ista ekipa naprej delala. In sem takrat stopil v kontakt z Anžetom Langosom Petrovičem, za, če mogoče pozna nekoga, kjerega producenta, in mi predlagal Jana Baruco. In to je bilo tako, prej je bil studio v Kranju, 5 minut od mene stran, zdaj pa pač bilo to na Primorskem. Najprej sem bil zelo skeptičen, pač kako to v mojemu času, kako me to lahko sfolgal. Ampak pol pa ja, pol pa pač sem prišel tja, tam je bil spet neka sveža energija, nek nov zagon. In tam smo pa posneli poj naslednjo pesem Naj sneži. Tam sem pa nekako pol, ko sem jim predstavil, koliko imam napisanih stvari, koliko imam to, so rekel, zakaj pa ti ne bi naredil albuma, ne, me je bilo to tako, wow, album, ne bom še delati kar albuma, ne. Ampak v bistvu sem bil že z eno nogo v albumu in ja, potem se je zgodil album. Zelo, zelo zanimiv, pa po eni strani sem se tudi zelo veliko naučil. Na albumu je 10 avtorskih pesmi. Zanima me, kako se lotiš pisati komade. Se pravi, kakšni so navdihi, s kateri črpaš inspiracijo? V bistvu največ iz lastnih situacij, iz življenjskih dogodkov ali pa okolja. Veliko je pa tudi tukaj lahko opaziš pri ljudeh. A ne? Ne, jaz zelo rad opazujem ljudi oziroma njihovo mimiko. Ne, včasih jaz v trgovini preživim ene 15 minut dlje, zato ker pač samo opazujem, hodam okoli in opazujem, kako se kdo sooča z temu, kar nekaj nakupuje. Ne? Eni so zelo tako, buf, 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 vse hiter, eni si zelo tako, če so zamejo, eni vse preberejo, pregledajo. In že tukaj pač dobiš nek vtis nad posameznikom oziroma nad družbo. In pa srečaš tudi razne zgodbe, si vključen v zgodbe. Mogoče včasih tudi nezavedno, pač od kje napišem kakšno stvar, ki jo v bistvu nisem imel namena, sem jo pa srečal v okolju. No. Koliko časa pa približno pišiš eno pesem? Ja, pisanje pesmi se lahko ali zelo zavleče. Vem, da imam še zdaj eno pesem, ki sem jo takoj za prijateljem začel pisati. Pa sem že prijatelje napisal leta 2017. Pa še zdaj ni dokončana, ker pač ne najdem ta pravih besed, ki bi lahko povedal to, kar hočem. Recimo iz prihajajočega albuma Sanje so pa nastale tako v eni uri. Sem se usedel za klavir, bil sem čist na dnu, to je bilo takrat po covidu, v bistvu, ko sem malo bolj zbolil. Sem se vrnil nazaj na tekme, že tako sem zamudil pol sezone skoraj. Sem šel na novoletno turnejo in tam se je pač sesul vse. Tu vrsto se nisem več na tekmo. Tist komad sem pa tako v eni uri sem ga napisal, solzam v očeh, je bilo po mojem najhitrejši napisan komad. Zajel sem pa vse, kar sem v tistem trenutku čutil, pa če ga zdaj poslušam za nazaj, mislim, da taga komada smo ne bi mogel narediti. Ta komad Sanje je tako nekako najbolj oseben, najbolj čustven na albumu? Ali... Čustven je bil v momentu, ko sem ga pisal mogoče najbolj. Čeprav zajema vsak komad, ker sem ga napisal jaz, sem dal delček sebe noter. In, tako, ko so prijatelji vesel,
vesela pesem, tako kot je greva nad oblaki, ljubezensko izpovedna. Povsod je noter nek element mojih čustev, mislim, več ali manj mojih čustev in pa pač tudi srca. Okay, a imaš mogoče tako favorita osebenega? Komad, kaj te najboljše? Se vem, da to ne smem vprašati. To je tako, kot če mame vprašaš, ker je njen najljubši otrok, ampak tako. Če imaš enega, ki ti je res, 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 zate, ne vem, paradniko, tega ali težko bi določil, da bi rekel, ok, ta pa res izstopa, tako je nad vsemi. Tako, kot sem že prej rekel, kaj sam pišeš, kaj točen veš vse stvari, ki si jih dal not, v momentu, ki si ga napisal, ti je težko tudi za mogoče pesem, ki je že pač, recimo Prijatelj je bil prvi single, to je, pač vsi so ga poslušali, vsi so se ga navadili. In vsakič, ki ga zdaj tako slišim, dajmo prijatelje gore, jaz rečem, dober, se zdaj pa že malo dosta, ne, teh prijateljev. Ampak tudi prijatelji imajo še zmeri not en naboj, ki je pač bilo v tistem trenutku, ko sem to pisal. Tako da ne vem, če bi rekel, da je pa res en, ki bi ga postavil naprej. Prej si rekel, da so imamo tudi ljubezensko izpovedni komadi. Zdaj me pa zanima, a si imel za pisanje teh komadov kakšno muzo? Ja, na albumu so tudi ja, te ljubezensko izpovedne pesmi in ja, definitivno je bila tudi, mislim, skor po vseh teh, kjer govori o boljši polovici, o ženski, je bila ta muza. Mogoče nekje tudi kakšne manj dobre pač zgodbe in ki so dale pač povod tudi do tega, no. Tako da nekje pa pač lepe stvari oziroma mogoče v nekem segmentu tudi želja po lepih stvarih. Za poslušalce bo Letim brez pravil pa prepovedano zna ta med, ker sta tudi žanarsko mečkem drugačno. Sklepam pa, da sem se uštel, tako da verjetem bo pol na konc čist kakšen drug. Ta album je šel v bistvu iz čiste mogoče od pop pesmi do pop rock, do rocka, do malo country pridiha, do malo teh latino ritmov. Tako, prepleta se res, mislim, da je sam še harmonika manjka, no, tako res ne. Verjetno bodo prišle kritike, da ne moreš kar vse to dati na eno ploščo, ampak jaz sem pisal komade, jaz jih bom dolgo. Bom tako rekel, pač jaz si želim, da bojo ljudje začutili mojo glasbo oziroma še te pesmi, ki jih niso slišali. Je pa predvsem stvar okusa. Jaz ne morem nekomu usiliti kljub temu, da bi lahko jaz serijsko zmagoval, pa pač še vsem mislim, da je glasba ena stvar v življenju, ki pač se te more dotakniti, da jo lahko poslušaš in upam, da bom s kakšno pesmijo pač pretegnil to pozornost oziroma mogoče s tem pridobil še kakšnega oboževalca več. Mogoče me je bilo predvsem najbolj še strah ta odziv, kako se bo javnost odzvala na to, da je nek športnik se vrgel v glasbene vode, pa čeprav pač so to že naredili pred mano. Bom rekel, da moja najbolj šibka točka v moji samozavesti in v tej veri je sigurno v tem trenutku mogoče ta album, kako bo sprejet. Po drugi strani pa sem se v športu toliko naučil in tudi skozi samo glasbeno pot dotlej, ko sem zdaj in pa v življenju nasploh, da če se zelo, zelo obremenjuješ s stvarmi, ki se dogajajo okrog tebe, ki te v bistvu letijo na te, pa te probajo spotakniti, se pač samo zaciklaš in se samo jameš v nek krog, ki ni izhoda. Če delaš stvari iskreno, daješ 100% sebe tja, jaz mislim, da pač si lahko miran in ponosen na to, kar delaš. Ne? Vsi pa vemo, da kad ti uspe, si junak, k
ko ti pa samo enkrat spodleti, je pa to v bistvu idealna prilika za širšo množico, da te v bistvu, ja, mislim, da tudi če rečem pohod, da je mogoče še premila beseda, no, tako, raztrgate. Ljudje zelo hitrejš vidijo nekoga, ko trpi oziroma ko mu ne gre, je mogoče hitrej tarča, kakor pa nekdo, ki, mislim, vse, ki ti uspeva, takrat te lih tako pač, mislim, da celo isti ljudje nosijo po ramah in trepljajo. Ker ti pa ne gre, pač te pa ne trepljajo, ampak pride kakšna noga še dodatno zraven ali pa kakšen potisk čez korenino. Kaj vse lahko od tebe pričakujemo še to leto? Prvo vrhunc je ta izdaja albuma, če govoriva na glasbeni poti, pol pa v bistvu samostojni koncert, iz športnega vidika pa v bistvu še svetovno prvenstvo v Planici, Roer turneja na koncu poleti v Planici, tako da bo kar pestra leto. Na vprašanje, ki se vidim čez 10 let, sem jaz na zadnje odgovoril, ja, še čez 4 mesece ne vem, kje bom, tako da, mislim, ali pa čez en let ne vem, kje bom. In je odgovor čist enak. 10 let je, preveč stvari me zanima, da bi lahko rekel, čez 10 let bom pa tukaj pa tom počel, ker nisem tak tip. Mogoče bom še vedno skakal, sicer ne vem, kako bo kolena zdržala, ampak ja. Kakšen bi bil tvoj nasvet za nekoga, ki se mogoče trenutno ali še ne najde, ali malo nima motivacije? Kaj je motiviral? Jaz bi svetoval mladim ali pa mogoče tudi sovrstnikom ali pa mogoče starejšim, če še vedno išče to svojo rdečo nit. Ne smeš se nikoli obremenjevati z mnenja drugih, če ti je neka stvar všeč. Če si to želiš početi, če ne drugega, pecaj probati. Tam pol vidiš, da dejansko, če si v temu, če ti to paše, se tebi pač tam odpre nov svet. Tam si ti končno lahko izražaš sebe oziroma daš svoje mnenje. Cenjen si tam, kjer si, ko to rad počneš, pa dobro delaš. To je tako, kot da bi dal odvetnika na gradbišče, gradbinca pa v odvetniško pisarno. Oba sta zelo pomembna za vse, ampak enostavno na napačnih delovnih mestih. In tukaj bi jaz pač samo to svetoval, da pač greš v tist, kar te veseli, se ne obremenjuješ z ostalimi, ker, kot sem že prej rekel, več je ljudi, ki ti bo probal prekrižati pot, ki pa te podpreti. In ko to premagaš, pol si že na konju. In greš lahko res z dvignjeno glavo naprej. Hvala, ker ste me poslušali, ker ste bili z mano. Upam, da ste dobili kakšno uredno informacijo oziroma življenjsko izkušnjo mojo. Ne pozabite, 16.2. izide moj prvi album Brez pravil. Čau!